do vodstva. Vidite našega kapetana Boštjana Cesarja, ki prihaja pred kazenski prostor Srbije. Vršič, ne, ne, tole bo predolgo. Gol! Gol! Želel sem reči, tole bo predolga žoga. Potem pa je nenadoma padla v vrata in Slovenija vodi 1-0. Moram reči, da je to tisto, kar smo si želeli, tisto, kar smo tudi nekako po tihem pričakovali. Srbska reprezentanca je že ima dolgo let velike probleme v vratarjih in seveda tu se je pokazalo še enkrat več. Ne glede na vse, mislim, da zasluženo vodstvo naše reprezentance. Nenavadno visoko je letela tale žoga Vršiča, pa potem presenetila Jorgačeviča in naši fanti vodijo v ljudskem vrtu 1-0. Poglejte še enkrat. Kar naenkrat je žoga začela padati strmo proti vratom in Dare Vršič je dosegel svoj tretji reprezentančni zadetek. Ja, moram reči, da te nove žoge zelo čudno letijo. Vratarji imajo velike težave, ampak ne glede na to,